Balinanje je šport mediteranskih držav zaradi podnebja in ker kanal spada nekje na meji mediteranskega podnebja in alpskega, ima tudi balinarje v kanalu dolgo tradicijo. Včasih ali pa še sedaj so balinišča nastajala ob gostilnah, ker so lahko starejši ljudje malo popili, pa tudi balinali tudi v večernih urah. Za kanal velja, da je bilo v kanalu več balinišč. Eno od takih je bilo pri gostišču Križnič, potem na železniški postaji in ob današnji slačičarni. Kasneje potem smo zgradili novo balinišče dvostezno ob gasilskem domu in leta 1999 je nastalo balinišče v tej dvorani. Skoristili smo takrat gradnjo športne dvorane in smo napravili še prizidek, se je napravil in tako je nastalo krasno balinišče in odlično za naše potrebe. Balinalo, kot sem prej omenil, ima dolgo tradicijo, vendar se uradno klub ni obstajal toliko časa. Nekje predvidevamo, ker ni nobenih zapiskov, ni dokumentacije, da je klub uradno bil registriran 1970. To se pravi, približno 50 let naj bi bilo uradno klub. Tekmovalo se je pa tudi že prej, starejši ljudje v ligi, pa tudi na raznih turnirjih in v turnirjih upokojencev. V letu 2020 smo zamenjali predsedstvo kluba, postavili nove smernice kluba in glede na to, da je bila COVID scena, smo šli v tem letu v popolno prenovo prostorov. S tem mislim prenovo klubskih prostorov z nabavo nove opreme, nove kuhinje, vseh teh ostalih objektov, ki nam v tem prostoru pripadajo. Obnovili smo igrišče, žal tekmovanj ni bilo, kot sem že omenil, in kljub temu je članstvo ni upadlo, je ostalo na istem nivoju, celo povečalo se je in mislim, da smo kar rezultati so bili v tem letu sigurno imamo kaj pokazati, kar je razvidno, kar boste videli iz posnetka. In trenutno je 31 članov, od tega imamo 10 žensk in 21 članov moških in mlajših članov, čeprav na žalost imamo več ali manj, smo starejša populacija. Velika želja je, da bi se nam pridružilo čim več mlajših članov in članic. Pogoje imamo in mislim, da to bi bilo najboljše, kar bi se dalo. Ma jaz bi tako začel. Jaz sem prišel leta 1978 v kanal iz Jesenic. Čeprav sta starša oba od tukaj, iz tega okoliša, ampak takrat sem prišel v kanal in se tudi učlanil v klub, Lenec klub. Od takrat naprej delujem v tem klubu, medtem ko sem vmes, sem 10 let tudi kegljal za Gorico. Tako to je bilo tisto. Če govorimo o klubu, o tekmovalnem delu tega kluba, je bilo tam konc 70-ih let, a ne, so igrali tako v tem okolišu samo 4-4, četvorke. In te četvorke, recimo, so igrali dve tekme, ali je bilo 1-0 ali 2-0 ali 1-1. Kasneje, ko se je to razvijalo baliranje tudi splošno v Sloveniji, je začelo tudi nove discipline, tako da smo začeli tudi recimo uvajati enojke, 1-1-1, 2-2, 3-3, hitrostno, štafetno izbijanje, precizno izbijanje, igra v krog in to se je pol deluje že vsa leta naprej. Naši dosežki v tem klubu so bili tako nihajoči, ne? Tako da smo prišli celo v enem obdobju v drugo slovensko ligo, kjer smo tudi dobro igrali, tudi smo imeli dobre igralce takrat, ne? Ampak pol kasneje, ko smo izpadli iz te lige, smo vrsto let nastopali pa v prvi območni ligi tukaj in smo zmeri borili za sam vrh. Imeli smo tudi dobre igralce, ki pa so s časoma šli v druge klube. Tudi tlele smo imeli ene dva, ki so igrala še zdaj igrata, ne, za superligaše tukaj, ne? Medtem ko tukaj smo ostali teli isti, nekako podmladka ni, cele naše starosti, okrog 70 let, ko smo, ne,
v samem zmeri isti, ene par je mladih, ampak ni tizga zagona tako. Tako da se zdaj nekako sodelujemo v tej drugi ligi slovenski. Je pa to kot eno druženje, a ne, in pa tak kontakt med sabo in tudi kontakti z ostalimi klubi. Sodelujemo tudi na turnirjih, tako da letno, a ne, imamo recimo, povabimo recimo 12 ekip, moški turnir, a ne, če govorimo, in vsem tem 12 moramo vrniti, mislim, moramo, se vračajo turnirji tudi pri njih doma. Največ, ko gremo, mislim, najbolj tako stalno hodimo na Jesenice. To je pa prav zaradi mene, ne, ker gori izhajam in s tem klubom največ sodelujemo. Medtem, ko hodimo tudi, kot recimo, tudi smo hodili na Hrvaško svoj čas, v Italijo tako, mednarodni turnirji, medtem, ko v glavnem pa zdaj je tale Primorska, Ajdoščina, dol do morja in to, do Bovce gor, ker so še bili sodelujemo. Vse tole, kar smo zdaj dosegli, recimo, kar smo igrali vsa ta leta, ne, normalno, da smo imeli veliko uspehov, tako kot posameznik nastopi na državnih prvenstvih, a ne, ne klubski, kot klubski, a ne, in to dokazujejo ti naši pokali tukaj, ker so res v teh letih smo zbrali ogromno pokalov. Kot najmlajši član kluba skrbim v tem klubu za mladino, za podmladek, da se klub razvija, da ni samo starejši, da smo tudi mladi vključeni v to balinanje. Kajti kot šport je zelo zanimivo, atraktivno, hodimo tudi po turnirjih, tam tudi osvojamo kar v redu rezultate. Med drugim sem pred leti bil tudi izbran za igralca za državno reprezentanco, za evropsko prvenstvo, ki pa je žal zaradi te koronavirusa odpadlo, ne moremo pomagati. Ne. Tako da ja, tem klubu je super, a ne, tudi klapa je super, vsi se zastopimo med sabo, tudi večkrat vržemo kišne bale, tudi izven treningov, izven tega, da se malo družimo, a ne. Tako da je tu. Ma, v naši dolini, glede na to, da smo pri Salonitu Anhovo, smo zelo mlade šli v penzijo, zato smo se morali nekam odločiti, nekaj sodelovati in tako. Ne. Jaz sem že prej blinjala za Salonit tudi včasih. Zdaj, ko sem šla v penzijo, si igram za Društvo pokojnicu Kanal in za balinarski klub Kanal. Sodelovala sem vseh letih, ko smo gradili dvorano. Vse so bila več let, celo letos let blahajnik. Vodila blahajno, sodnik. Največ let verjetno balinam, ker tole mogoče še ena je tukaj, ker še balina več let. Je tudi delo kaj Salonita. In drugače pa so prišli vse kasneje. Ne. Več let smo tekmovali tudi kot balinarski klub na državnih tekmovanjih in se lahko pohvalim, da smo edini državne prvakinje v dvojicah, jaz še ena, ki zdaj igra za deskle. V glavnem smo dobivali sredstva od Salonita in od drugih organizacij tukaj in od občine. In to smo, v glavnem tudi opremo smo do zdaj imeli kar skozi in imamo krogle in trenirke in vse smo dobili od društva in upokojencev in od balinarskega kljuba. Vse ženske so zadovoljne, zdaj se je pa letos zelo zamenjala generacija, ne, kot da imamo 4 nove. Jaz sem se pridružila balinarjem približno pred enim letom. Navdušil me je predvsem moj tata, ki sem zelo vesela, da me je navdušil, ker je pred kratkem umrl in je to zdaj bilo kao meni in bratu neko darilo. Istočasno sta prišla balina tudi moj brat in moja svakinja in moja prijateljica, tako da smo v 4 bili tukaj. Balina hodimo zelo radi, ker nam je tukaj krasno, je fajn družba, se razgibamo in malček časa zapravimo, ker smo vsi v pokoju. Jaz sem prišla v to društvo Balinar po kanal pred 5 leti in sem zelo zadovoljna, ker smo dobra družba, treniramo 2x na teden, po treningu se usedemo v naš kotiček, tam imamo lepo obnovljeno kuhnjo, nov hladilnik za pijačo, televizijo, držimo še kakšno briškulo, kaj na jeziki popijemo in smo vesele. Tako da bi se obenem zahvalila tudi sponzorjem.
občini Kanal ob Soči, Salonit Anhovo, krajevni skupnosti in vsem, kdorkoli upa kaj pomaga, da društvo živi in deluje. In mi se bomo potrudile, da bomo pač v zahvalo prinesli kakšno dobro medaljo, kakšne rezultate dobre v klubu.